Rad bi pozdravil uspehe mađarskega predsedstva v tem času, zlasti in če jim bo uspelo dejansko skupaj z predsednikom Evropskega sveta jutri skleniti dogovor o tem, da kljub temu, da svet zaseda pred formalnim koncem pogajanj hrvaške vlade z Evropsko komisijo, če nam bo uspelo sprejeti izjavo, kar je bila tudi ena izmed pobud slovenske strani, s katero pričakuje svet, da bodo zaključena do konca tega meseca, bil to velik uspeh mađarskega predsedovanja Evropski uniji. Jaz bi rad čestital predsedniku Orbanu za ta in ostale dosežke v tem času in se veselim najinega verjetnega srečanja, kot običajno, in pogovora z njim.